Verjetno se tudi vam kdaj zdi, da vas noben ne razume. Recimo, da imate eno ful dobro idejo in prijete k prijatelju in mu jo razložite in on vas gleda tako, a si ti nor? A se ti je zmešalo ali kaj? Nekaj se mi zdi to drugačno. In v bistvu se tudi meni to dogaja, marsikdaj. Zato sem začela razmišljati, kaj sploh pomeni biti drugačen in kdo nam sploh določa, kaj je normalno in kaj je drugačno. Nekje slišimo verjetno od staršev, od cerkve, od okolice, od ljudi, ki so nas vzgajali, od medijev in tako naprej in si ustvarimo neko podobo. In marsikdaj sploh ne pomislimo, ko človeka označimo, da je nenormalen, da je drugačen, a je to sploh res, a je to zraslo na našem zelniku ali smo to nekje slišali odprej. In ravno zaradi tega sem želela narediti dogodek, kjer bomo presegli te omejitve, kjer bomo odstirali tabuje, kjer bomo pokazali, da biti drugačen je okej, oziroma da sploh nismo drugačni, kjer bomo se predstavili neke izzive, s katerimi se soočamo v življenju, kot so spolnost, kot so kako me razumejo sploh drugi, kako me noben ne razume, od tega, kaj pomeni biti dober, kaj slab, od podnebnih sprememb, ki se dogajajo okrog nas, od manifestacije naših želja, ki jih imamo in tako naprej. Bo kar nekaj gostov na odru, 7 gostov oziroma 8 plus 3 resnične zgodbe, tako da bo res, res zanimivo. Krasne goste na odru imamo, poglejte si pol na spletno stran. Zakaj na dogodek? Zato, ker bomo na odru odstirali tabuje in bomo imeli predavatelje, ki imajo jajca povedati, kako se jim je zgodilo in kaj se jim je zgodilo v življenju, na kakšen način so šli čez ovire, ki so jih imeli. Prepričana sem, da boste dobili kakšen aha trenutek, mogoče ne ravno tam na dogodku, ampak potem, ko se vam bo zadeva usedla in ko boste razmišljali in mogoče pri sebi tudi kaj spremenili. Tako da vabljeni, vidimo se 19.10. na odru pod zvezdami Ljubljani.